Ta program bi res priporočila, ker res pomaga pri samopodobi in pri obnašanju. Lahko postaneš čisto drugi človek, z malo truda. Naučili smo se, kako se res ne delamo stvari, ki niso potrebne in ne delamo škode drugim. Kako naj, če imam družbo okoli sebe, ki to vse jemlje, kako se naj temu uprem in kako naj rečem ne. Da delamo ekipno in tiste delovne zvezke je glih taka sproščena razredna ura. Ko smo se pogovarjali o čustvih, pa ko smo reševali v delovnih zvezkih, ja. Pa da se z fanti in s puncami družimo v razredu, pa nekaj dejavnosti delamo. Mislim, da bi to mogli vsi delati. Mislim, da bi mogli imeti čisto vsi otroci ta program, ker jih res lahko veliko nauči, jih poveže in tudi pa za naprej v življenju jim bo v bistvu koristil. Tekom teh 2 let mi je najbolj bilo všeč, da sem gradila na svoji samozavesti. Postala sem bolj samozavestna, pridobila sem več prijateljev. Lions Quest mi je pa zelo všeč, zaradi tega, ker dejansko naredi to učenje zabavno. In v bistvu s tem, ker se mi učimo, ona dela hece, pa se zabavamo, pa pač je vse dobro. Naučili smo se o socialnem, družbenem učenju, pa o tem, da moraš reči ne. Da smo prijazni do sebe in drugih in da se do drugih obnašamo tako, kot bi se do samega sebe. In da nas ne izkoriščajo in da se znamo postaviti zase. Preventiva je izjemno pomembna in težava je, da v šolskem okolju velikokrat sploh nimamo časa, da bi se v bistvu preventiva izvajala, čeprav je zelo pomembna in se mi zdi, da res moramo se malo bolj usmeriti k tem, drugače bodo kar težave bistveno še večje. Lions Slovenija smo si že vrsto let prizadevali, da bi Lions Quest pripeljala tudi v Slovenijo, ker je to po našem mnenju eden boljših programov v svetovni Lions organizaciji. Predvsem zato, ker mlade usmerja, mogoče klišejsko reči, na pravo pot. Program tudi je prvi korak, so nekako aktivnosti iz tega programa, so vzporedne z resolucijo, ki smo jo predložili kot Slovenija na OZN-u in v bistvu je to nekako naša punčica očesa. Mi organiziramo oziroma spodbujamo, da se učitelji stalno strokovno izpopolnjujejo in na državni ravni obstaja katalog teh programov izobraževanj in na področju skrbi za duševno zdravje in odpornost tako učencev kot učiteljev je razpisanih 127 programov in tukaj spet lahko učitelji prostovoljno ali pa v dogovoru s šolo izbirajo, na katerih vsebinah želijo še opolnomočiti svoje sposobnosti, veščine, znanja. Really engage with students on things beyond the curriculum, but really working with them in terms of how they develop social and emotional skills, learning new teaching techniques is a word of sincere recognition because we understand how much teachers are challenged already. V mesecu februarju smo šli z vsemi učenci, 35 in z obema učiteljicama, na en dogodek, kjer je bilo čez 1500 različnih otrok. In je bilo zelo zanimivo opazovati ta odnos, ki se je razvil med učenci in učiteljicama. Neke teorije, celo veliko teorij pravi, da kar smo naredili pri vzgoji do 7. leta je to. Jaz nisem tako pesimistična, jaz mislim, da kadarkoli začnemo je boljš, kot če ne bi. Sem pa prepričana, da je treba seči v čim bolj zgodnja obdobja. V bistvu ta program je tudi pomemben zaradi tega, ker smo na svetovni ravni predlagali resolucijo za zgodnjo preventivo in emocionalno učenje in v bistvu so to nekako prvi koraki k udejstvovanju in v izvajanju v praksi te resolucije. Tako da je pomembno za vse. Na slovenskem nivoju zaradi naših agend in naših resolucij. Tako da
Jaz mislim, da glede na to, da nihče se ne ukvarja z poučevanjem čustev, da ima dobro prihodnost. Tudi starše je treba mogoče malo dodatno opremiti, jih opolnomočiti in jim pomagati oziroma sodelovati z njimi. Mislim, da bi bilo to idealno. No. Jaz sem zelo optimistična, zdi se mi zelo dober program, mislim, da je dobro. Treningi pred samo implementacijo programa na šolo. Ja, zdaj tukaj je seveda pomembno, da najprej naslovimo šole, da jih obvestimo, delajo dobro z učenci, imajo dobre rezultate in potem te rezultate širijo projekt. We're very satisfied with the implementation of the program here in Southeast Europe, and the growth and progress that's being made is just fantastic. Meni je veliko zadovoljstvo da istaknem nesebičnu podršku i izuzetno partnerstvo sa Ministarstvom zdravlja koje nas na prvom mestu podržalo još u predpilot fazi, kao naravno i Ministarstvo prosvete, bez čijeg sveobuhvatnog angažovanja ne bismo bili u mogućnosti da podignemo program na nacionalni nivo, kao naravno i Zavoda za školstvo, koji nam je nesebično pomogao i dao svoj doprinos u ocenjivanju materijala, odnosno u kulturološkoj adaptaciji programa, koji sada se smatra da je bezbedan da uđe u škole.